Mladi brezposelni potrebujejo nasvete in spodbudo, kakršne dobijo v sklopu tega programa. Tako lažje stopijo na samostojno podjetniško pot. Tukaj v tem programu je pa zelo fajn, ker v bistvu nam pomagajo te probleme, ali so to birokratski, ali so idejni, včasih tudi osebnostni, reševati. Bajtova želi opremljati notranje prostore v povezavi s filozofijo joge. Rus Artjom Lesnikov, ki že 6 let živi v Novem mestu, si je zamislil učenje ruščine na daljavo. Izgleda tako, da velika večina predavanj poteka preko spleta, pač preko spletne učilnice. Belokranka Lidija Gornik je najprej pridobila znanja iz podjetništva in marketinga. Ugotovila sem, da še zmeraj premalo znanja, premalo praktičnih izkušenj, zato sem se pač odločila, da se prijavim v program Podjetno svet podjetništva in si te izkušnje tukaj pridobim. Ne. V Črnomlju bi rada odprla trgovino s tradicionalnimi in izvirnimi rokodelskimi izdelki in se razširila tudi na splet. Inovativnim mladim so zaželeli uspešno popotnico samostojni podjetniki, ki so to postali nedavno oziroma pred leti. V prvi vrsti veliko poguma, entuzijazma in ne se bati izpostaviti sebe in svoje ideje. Program Podjetno v svet podjetništva je bil na natečaju izglasovan za najboljši projekt, sofinanciran z evropskimi sredstvi. Moram poudariti in pohvaliti pravzaprav naše mlade udeležence, da so tako aktivni, da imamo dejansko najboljši rezultat v Sloveniji po izhodih, kar pomeni po tem, da pridobijo svojo službo. V prvih 3 skupinah je našlo zaposlitev ali se je samo zaposlilo 83% udeleženih mladih, 2 tudi že v tokratni skupini. Predvidoma 7. decembra pa naj bi se v program vključila še 3. letošnja skupina.